Najlepša hvala in zopet tudi jaz se zelo zahvaljujem, da smo skupaj, da se družimo in da imamo možnost izmenjave mnenj. To je največ. Kajti ravno to so nam onemogočali. Onemogočali so, da bi se pogovarjali. Mediji so filtrirani, cenzurirani in usmerjajo našo virtualno realnost. Realnost je samo to, kar oni sporočajo. In tisti stavek, ki ga je na direktoratu za medije nekoč rekla Rosita Pesek, RTV Slovenija lahko odpre 8 tem na teden. No, slišalo se je tudi ali pa tudi ne. Torej, kar oni odprejo, to odprejo. In vemo, pod katero kontrolo je RTV Slovenija. Vemo, da je v lastništvu politikov. Tistih, ki odločajo, kdo bo član programskega sveta. Tistih, ki odločajo, kdo bo član nadzornega sveta. In zato ni čudno, da je bil gospod Šetinc seveda predsednik nadzornega sveta dolgo časa in tudi predsednik Rotary kluba Ljubljane in tudi štipendist Darka Kranca in tako naprej. Čeprav ni mogoče Darko čisto v redu šlo. Ampak govorim samo o tem, da ni nič čudnega. In nič čudnega ni, da je država Slovenija v 100-odstotni lastnik Ljubljanske banke in Ljubljanska banka je lastnik Laškega. In Laško je lastnik časopisa Delo in Večer. Nič čudnega, da imajo vse v lastništvu, v bistvu pa poslanci. Torej vse medije imajo v lastništvu. Tiste, ki jih pa nimajo v lastništvu, so pa mediji posebnega, lokalnega in podobnega pomena in se napajajo iz sklada za podporo medijem. Torej tisti, ki hoče dobiti denarček iz sklada za podporo medijem, mora biti prijazen do oblastnikov. Skratka, dejansko smo v popolni lutkovni dvorani. In druga stvar, nujno je to, kar je prele zelo lepo načel gospod Magajna. Nujno je spremeniti nekako volilni način izvoljevanja v Sloveniji. Ne bi rekel sistem, lahko tudi. In skratka, poudaril bi, da je zakon o volitvah v državni zbor neustaven. Ja? Zdaj pa pogledamo, kaj je v njem torej neustavno. Politična stranka, v 43. členu piše, politična stranka določi kandidate po postopku. Skratka, določenim z njenimi pravili. Lista kandidatov se določi s tajnim glasovanjem. Wow! V ustavi nihče ne more prebrati besede politična stranka. Sploh nikjer ni upisana politična stranka. Razen v parih členih, ki pa so podrednega pomena. Skratka, v 42. členu poklicni pripadniki obrambnih sil in policije ne morejo biti člani političnih strank. Ja, res je. Ampak to ni opredelitev, da je del naše ustavnega reda politična stranka, ki dejansko diktira in določa, kdo sme biti poslanc. A ne? No, potem tudi 133. člen. Nezdružljivo sodniške funkcije z delom v organih političnih strank. Wow, spet je beseda političnih strank. In potem imate isto še v 160. pa 136. členu. Skratka, pristojnost ustavnega sodišča je tudi ta, da odloča o protiustavnosti aktov in delovanju političnih strank. Skratka, v ustavi politične stranke ne igrajo popolnoma nobene vloge. Na samih volitvah pa politične stranke diktirajo volitve in izvoljivost. To pomeni, delajo neke hierarhične liste in izvoljeni so tisti, ki so zgoraj napisani. To pomeni tistega, ki ga rjavc da više, je izvoljen, tistega, ki da niže, pa ni izvoljen. Ne? Pa isto delajo seveda tudi vsi ostali strankokrati. Je že konc? Poteklo. No, torej, stvar je zelo pomembna, zato mogoče bi rad, da se naredi nek sklep.
Tukaj smo zato ne, da bi govorili veliko, ampak da bi izvršili kaj. Ne? Torej, sklep je pač takšen, ki ga predlagam, da se naredi oziroma vsaj prouči to, da se pritožimo pred ustavnim sodiščem oziroma tudi razširimo to informacijo, da je zakon o volitvah in podobna zakonodaja popolnoma neustavna. Tudi ne spoštujejo tistega, kar je odločilo ustavno sodišče leta 2007, da mora biti volivec tisti, ki neposredno vpliva na izvoljivost poslanca. To je res zadnje par besed in je to pomembno, da se odrekamo vsemu, pa gremo v Ljubljano, če mi ne dopustiš. In enostavno bi sam to povedal, da parlament kljub tej odločbi iz leta 2007 ni spremenil zakona o volitvah. In imamo vse možnosti, da sproglasimo tudi iz tega vidika, da je povsem nelegitimen. Ne samo iz tega vidika, da nima več podpore ljudstva Vladislav Strec, Gibanja za prenovo Slovenije. Čau.